V današnjih novicah med drugim. V Novem mestu laboratorij za tovarne prihodnosti. Znani prejemniki 51 Krkinih nagrad. Belokranjci dobili prvi kolesarski poligon. Lepo pozdravljeni. V razvojnem centru Novo mesto so popoldne uradno zagnali laboratorij za tovarne prihodnosti Laptop, ki bo v širši okolici pomembno prispeval k razvoju in izobraževanju na področju pametne industrije. Naložba je vredna 500 000 evrov, od tega so 300 000 prispevali sponzorji in donatorji, preostanek pa razvojni center in 4 občine. Gre za enega prvih sodobnih centrov znanja v Sloveniji, v katerem si je na enem mestu možno ogledati prikaz pametne tovarne, ki deluje po principu industrije 4.0 in jo krmilijo neposredno iz poslovnega sistema. Tisti najbolj bistven del industrije 4.0 je ta zajem podatkov, recimo v čim večji meri, in potem vrednotenje, analiza teh podatkov ter na osnovi analiz potem izboljševanje in optimizacija procesa. Laboratorij predstavlja najsodobnejše tehnologije, koncepte in rešitve za pametne tovarne. Tukaj lahko skozi informacijske sisteme popolnoma nadziramo in spremljamo proizvodnjo. Laboratorij za tovarne prihodnosti bo namenjen tako učnim procesom, kakor tudi industriji, predvsem za motiviranje in spodbujanje uvajanja sprememb v njihovih okoljih. Sodobni laboratorij je obenem spodbudno okolje za izobraževanje in raziskovanje ter usposabljanje mladih. S šolami se že dogovarjamo, v bistvu en dogovor imamo že sklenjen s šolskim centrom. V prihodnjih tednih se tudi pogovarjamo z dvema fakultetama v Novem mestu, tako da dejansko imamo načrt, da se izvaja ali en del vaj ali pa celoten nov šolski program, ki se pa še pripravlja na izzive v industriji. Novo mesto s to pridobitvijo postaja vse bolj pametno mesto. Jugovzhodna regija pa dokazuje svoj primat na gospodarskem področju. Mislim, da je digitalizacija in izkoriščanje, kar nam seveda digitalni razvoj in tehnološki razvoj ponuja, tisto, kar nas bo lahko delalo uspešne tudi v prihodnje. Dolenjska ima pametna mesta, pametne tovarne, predvsem pa pametne ljudi. In presečišče vseh teh pameti je prav ta razvojni center Novo mesto, kjer se dogajajo neverjetne reči. Mislim, da na fantastičen način povezujejo inovativnost, podjetnost in ustvarjajo izdelke, ki so plod vrhunskega domačega znanja. Med cilji vzpostavitve Laptopa sta tudi izboljšanje učinkovitosti in konkurenčnosti podjetij ter usposobljenosti zaposlenih v industriji. In če imamo odslej na Dolenjskem laboratorij za tovarne prihodnosti, pa v novomeškem farmacevtu, že od leta 1971 vedo, da sprememb v razvoju znanosti in tehnologije ne morejo samo opazovati, temveč je potrebno tudi dejavno soustvarjati dinamiko vzgoje kadrov. Tako so ustanovili sklad Krkinih nagrad in danes na 51. izvedbi mladim raziskovalcem podelili velike Krkine nagrade za raziskovalne naloge za dodiplomska in podiplomska raziskovalna dela. Glavni namen Krkinih nagrad je popularizacija raziskovalnega dela med dijaki in študenti. Pri tem je ključno, da ves čas uspešno prestopajo meje med temeljno in uporabno znanostjo. Če razvoja ne bi bilo, bi v relativno kratkem času, 5 do 10 let, bili popolnoma nekonkurenčni. Zato v Krki odnegdaj ogromno vlagajo v razvoj in raziskave. Pri tem Krkine nagrade pomembno prispevajo k kritičnemu razmišljanju in timskemu delu. To, da si Krkin nagrajenec, seveda nekaj pomeni v tej družbi, tudi v tujini, tako da seveda to je nekaj, kar stimulira mlade. Nam pojasni Franc Vrečar, nekoč tudi sam Krkin nagrajenec. 5 mladih raziskovalcev, ki so po oceni strokovne komisije prispevali najboljša znanstvena dela, je prejelo veliko Krkino nagrado. In kaj jim ta pomeni? Me veseli, da so bili rezultati, čas, trud, vložen v raziskovalno delo,
prepoznani tudi strani industrije. Pomeni zelo veliko, je eno dodatno priznanje, da je tvoje delo prepoznano. V čast mi je, da sem prejemnica velike Krkine nagrade. Vse je to ena potrditev za ves trud, za kakovost in količino dela, ki sem ga vložila v doktorsko nalogo. Predvsem priznanje, da je moje delo res kakovostno. Sama nagrada, neko potrditev dobrega dela, pa mogoče spodbuda za prihodnost tudi. V Krki se jim za odliv možganov v prihodnje ni bati. Leto se je na razpis svoja dela prijavilo 121 študentov. V 51 letih pa so podedili že 2981 Krkinih nagrad. Slovesno je bilo tudi na Grmu Novo mesto, centru biotehnike in turizma. Obeležili so namreč številne obletnice in pomembne mejnike, ki so zaznamovali tako novomeški zavod kot širši slovenski prostor. Kmetijska šola praznuje 135, srednja šola za gostinstvo in turizem 60, višja strokovna šola 20 in visoka šola za upravljanje podeželja 10 let. Ob tej priložnosti smo na šolo povabili različne deležnike, soustvarjalce, s katerimi peljemo zgodbo izobraževanja in umeščanja podeželskih, biotehničnih in turističnih vsebin v širši prostor in v okolje. Sicer pa je tradicija še starejša, kajti že leta 1873 je bila ustanovljena predhodnica te šole v Slapu pri Vipavi. Od tam se je ta šola preselila na naše območje. Mladi se za izobraževanje na Grmskem centru odločajo iz različnih razlogov, skupna pa jim je pripadnost ustanovi. Vsak dan, ko pridem na to šolo, vidim živino na paši, vidim kmetijske stroje pri upravljanju del in to mi je dal v bistvu nov zagon za učenje. Šola mi je všeč, ker pač je veliko dela v laboratoriju, delamo z biokulturami, virusi, pač stvarimi, ki pač uživamo v njih. Zadovoljen sem kar zelo, ker je vzdušje na šoli pač dobro, pa tudi šola je obdana z naravo. Ne. Nekaterim tu več pomeni, nekaterim pa manj. Da bodo mladim nudili še boljše pogoje za izobraževanje, gradijo novo stavbo po požaru. Bo izredno, izredno bogata, opremljena in v tem smislu izredno dobra infrastruktura za pouk naprej, kjer želimo pozitivno gledati na perspektivo naših poklicov. Danes so obeležili še 30 let samostojne Slovenije in vlogo Grmskega centra pri tem. Tukaj smo se srečali dober mesec, potem ko je vlada prevzela svojo odgovornost, da bi se pogovorili, kako bomo projekt osamosvojitve speljali. Dogodek so poimenovali Domovinski dan, jutra so najlepša zjutraj. Zdaj pa gremo v Trebnje. V tamkajšnji industrijski coni so uradno odprli nove poslovno-proizvodne prostore podjetja REM, ki so jih začeli načrtovati v letu 2018. Ob tej priložnosti so obeležili še 20-letnico delovanja. Podjetje, ki proizvaja zahtevnejše modularne montažne objekte, se je v nove prostore selilo že pred enim letom. Dokončno selitev proizvodnega in upravnega dela pa so zaključili letos. Gre za največjo naložbo v podjetju do zdaj. Preko 15 milijonov evrov, tega bo 7,5 milijonov, več kot 7,5 milijonov evrov vloženo v tehnologijo pa in opremo. Seveda, to nam bo naredilo, bom rekel, popolnoma drugačen izdelek oziroma tudi samo tehnologijo in verjamem tudi to avtomatizacijo in digitalizacijo, ki jo uvajamo v vse procese, ne, je zelo bistvena ta investicija. Dost lažje dovažamo materijale zraven vsake operacije, ne, tako da imamo manj, kako bi rekel, teh izgub iskanja, pol recimo spodaj, če še omenimo, imamo tudi podkleteno skladišče. V zadnjih letih veliko vlagajo v avtomatizacijo in digitalizacijo delovnih procesov. Vselej iščejo novo delovno silo, za prihodnje leto pa že načrtujejo novo širitev. Letošnje pa je, poslovno gledano, rekordno. Dosegli bodo preko 40 milijonov evrov prihodkov iz prodaje. Za leto smo zrasli za približno 25%. Zdaj vprašanje, če bo dobičkonosnost taka, ker je na to, da so na trgu surovin, ki so se blazno podražile, bom rekel, tudi to dejansko vpliva tudi na našo dobičkonosnost oziroma na profitabilnost, ampak glede na promet pa absolutno gremo v pravo smer. In še kako se spodobi, da je rekordno jubilejno leto podjetja.
Vsako veliko praznovanje je lepo in tudi moram reči, da 20 let smo kar ponosni, da je tako uspešnih 20 let. Jubilejno obletnico danes obeležujejo slavnostnim praznovanjem s poslovnimi partnerji. V Posavju pa še bodo gradili. Dopoldne so v Brežicah brežiški župan, sekretar infrastrukturnega ter sekretarka okoljskega ministrstva ob prisotnosti okoljskega ministra Vizjaka podpisali pogodbo o skoraj 18-milijonskem sofinanciranju novega mostu v Brežicah. Vzhodna brežiška obvoznica je za občino izrednega pomena. Se rešuje najprej premostitev reke Save, vključno tudi z kolesarskimi poti in pa z vsemi sporednimi potmi. Prav tako seveda vzhodna obvoznica delno rešuje tudi problem same poplavne varnosti. Še bolj pomembno pa je, da vzhodna obvoznica rešuje tudi problem nivojskih križanj skozi železnico. Na ministrstvu za infrastrukturo si prizadevajo, da vodijo projekte racionalno. Skupek vseh projektov, ki jih trenutno delamo v Brežicah, bo omogočil, da bomo v relativno razumnem roku pridobili infrastrukturo, ki odgovarja na potrebe krajev, gospodarstva in prebivalstva. Leto zaključuje z odkupi zemljišč. Sledila bo vloga za gradbeno dovoljenje in izbira izvajalca. Pričakuje se v začetku drugega leta že začetek del in pa v letu 2023-2024 že zaključek te prve etape vzhodne obvoznice. S 5 milijoni bo projekt iz podnebnega sklada podprlo tudi okoljsko ministrstvo. Bolj pomembno je pa še to, da v bistvu mi s tem preventivno rešujemo tudi bodoče vplive podnebnih sprememb na vodne havarije, če po domače rečem. Ne? Se pravi, na eni strani povečano poplavno ogroženost, na drugi strani pa seveda suša. Ne? Podpisniki v prihodnjih dneh pričakujejo ugoden izid sodbe upravnega sodišča, ki je ključna za izdajo gradbenega dovoljenja za hidroelektrarno Mokrice, s čimer pa je povezan tudi pričetek del na mostu. Za konec pa o najnovejši pridobitvi za kolesarske navdušence v Beli krajini. Pri metliški osnovni šoli so včeraj odprli kolesarski poligon, prvi na sončni strani Gorjancev. Tako imenovani pump track je že v polni uporabi. Takole izgleda nov zabave poln poligon za pogumne in drzne kolesarje. Ker je to pump track, se lahko vozijo brez poganjanja, s premikanjem telesa navzgor in navzdol. Moreš pač pumpat, brez da poganjaš. Dobro gre, ne, tu je dobro zaskakati, tam gre lepo hitro. Morda je lahko večje, ampak je dobro. Dobro, lepo. Pa dobro je, dobro se skače. Predvsem me veseli, da je bil pump track uporabljan že pred otvoritvijo, kar nekaj otrok je vsak dan tukaj se preizkušalo v veščinah in sem vesel, da smo uspeli nekaj takšnega zagotoviti mladim v Metliki, pa ne samo mladim, tudi starejšim. Zgrajen je na 800 kvadratnih metrih, 250 jih je asfaltiranih. Gre za srednje velik poligon, celoten projekt je vreden 32 000 evrov. Sama gradnja je potekala nekje en mesec, kar bom rekel, da je kar hitra izvedba bila. Delno smo se prilagajali vremenu, zaradi tega, ker v jeseni pač je vedno slabše vreme in je treba z asfaltom dokončati zadeve pred tem. V Sloveniji je trenutno 60 podobnih poligonov. Kolesarska zveza si želi, da bi bil do leta 2030 prav v vsaki občini. Sam interes mladih za izgradnjo in tudi občin za izgradnjo takšnih poligonov je izredno zrasel, ker konec konca vemo, uspehi naših kolesarjev sigurno vplivajo na to. Po drugi strani je pa to en izmed objektov, ki mlade privlači predvsem zaradi svoje drugačnosti in pač tega, da mladi radi doživljajo adrenalin na kolesu. Seveda je obvezna uporaba čelade, poleg kolesa pa se po njem lahko spustite z rolko, rolerji ali skirojem. In uživate v vožnji.
česar pa ne moremo reči slepim in slabovidnim. Včeraj je bil namreč svetovni dan vida, danes pa je dan bele palice. Oba dneva, zaznamovana in posvečena slepoti oziroma delni izgubi vida, sta priložnost, da še toliko bolj izpostavimo slabšanje socialnega položaja slepih ljudi. Naredite si lep konec tedna in srečno!